barna harmonija ali skladnost. Za dve barvi, ko stojita v barvnem krogu druga ob drugi, pravimo, da sta sosedni ali sorodni barvi. S premikanjem po barvnem krogu opazimo harmonijo med sosednimi barvami. Slika, sestavljena iz teh barv, deluje harmonično. Barve mešamo, ustvarjamo barvne odtenke. Tukaj so barvni odtenki modre in rumene. Če z njimi ustvarjamo sliko, torej kompozicijo, deluje ta umirjeno in harmonično. To sliko smo sestavili iz barvnih odtenkov rumene in rdeče. Tukaj je pa kompozicija iz barvnih odtenkov zelene in rdeče. Ko barvi dodajemo belo in črno, torej jo mešamo z belo in črno, ustvarjamo svetlostne odtenke. Tukaj imamo rumeno, ki smo jo dodali belo in črno, in to je harmonična slika naslikana s svetlostnimi odtenki. Harmonično kompozicijo lahko tudi sestavimo tako, da uporabljamo barvne in svetlostne odtenke hkrati. Tukaj smo mešali rumeno in rdečo ter ji dodali tudi črno in belo. Danes si spoznal, kako lahko naslikaš umirjeno harmonično sliko. Uporabljaš barvno harmonijo. Barvno skladnost ali harmonijo pa dosegamo na tri načine. Z uporabo sosednjih barv v barvnem krogu, z barvnimi odtenki in svetlostnimi odtenki.